Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes imam za vas posebno sporočilo glede fizičnega preživetja tukaj na svetu. No, odločila sem se že tako in tako, da bom posnela video prav o tem, glede pomankanja, glede denarja, glede obilja. Pač ena gospa je bila pri meni in predeluje prav to lekcijo in se razmišlja, mogoče je še kakšen, ki je obremenjen s tem. No in potem zdaj, ko razmišljam, kako bom začela, vzamem karte prehodu v novo dobo in rečem, no, da vidim, s čim pa začnemo tale video. In potegnem karto bogastvo. Dovoljujem, da bogastvo priteka k meni v slapovih obilja. Ampak povem, kaj se je zgodilo meni v četrtek. Bila sem na srečanju založnikov. In super je bilo, v glavnem mi je bilo všeč, včlanila sem se v društvo in res super. Res sem bila zadovoljna in ful fajna energija. In potem, ko sem bila že v starem delu Ljubljane, sem rekla, zdaj si bom pa šla v Celjsko zlatarno in si bom jaz kupila eno nagrado, ker sem pač pridna in sem si kupila nagrado, uhančke, pa kupila sem si slončka, v glavnem. Ampak ne v Celjski zlatarni. Pridem tja od zunaj. Policajka je rekla, obisk smo imeli, bomo kar zaprli tukaj, nič ne morete kupiti. No in gremo v sosednjo trgovino, je pa draguljarna. No in gospodična mi začne kazati ene zadeve. Tako, pač so bile lepe, ampak vseeno sem vprašala, koliko to stane? Obrne listek 52 tisoč evrov. Tok še nimam, ampak no ja, mogoče bom kdaj imela to, da bom lahko kupila nek okrasek si za 52 tisoč evrov. V glavnem, kakorkoli, pa ko sem ji razložila, da to absolutno ni moj budžet, da to ne gre, je rekla, za koliko pa bi vi, za nekak, no, za kakšnih 200 evrov. In pol je prinesla take zadeve, pa so glih tako lepe, čeprav niso diamanti in tako naprej. Ampak v vsakem primeru, in potem klepetava, veste, se je bila postrežba in bila na nivoju, ob kavici, plačam račun, tako da absolutno sem se počutila damo. In je rekla, ta gospodična, ki mi je prodala, je rekla, da njen posel, oziroma tam, kjer dela, privablja snobe. Se pravi, ljudi, ki imajo denar in pridejo in ti, trgovka, samo trgovka si, kaj boš ti? In je rekla, da ima dejansko, da prav to besedo je uporabljena. Naš posel ali pa naša branža privablja take ljudi, ki niso tako prijazni, kot vi, ki so, a ne, prav snobi. No in zanimivo, danes imamo bogastvo na čez. No, pri meni je bila pa ena gospa na svetovanju, ki celo življenje se pač pobija z denarjem. Zmerom ga je premalo, ali koga ima nekaj, da bi lahko že vrnila nek kredit, se nekaj drugega zgodi in enostavno zmerom je brez denarja. In denar zgleda tako, kot da beži od nje. No in sva šli preverjati z mišičnim testom, kakšni so njeni podzavestni programi glede denarja. Seveda, prvi program je bil, vsi, ki imajo denar, so slabi. Denar pokvari ljudi. Normalno, ona želi biti dober človek in se bo znebila denarja v najkrajšem možnem času. Ampak to niti ni bil srž njenih problemov. Najprej sva šli po družinskem deblu pogledat, po kateri strani predeluje to kodo pomankanja in se je izkazalo, da po očetovi strani med prvo svetovno vojno v bistvu živijo tik ob cesti. In kdor je prišel mimo, je pač samo pobral. In s temi ljudmi, s katerimi zdaj živi, dejansko so ji vsi dolžni, ker so v preteklih življenjih vsi samo pobirali. Druga zadeva, tukaj tudi, če ni srž problema, potem sva šli daleč nazaj v Lemurijo, ker tam se je ona zaobljubila, da bo vedno brez denarja. No in zdaj vi lahko sami preverite, če ste brez denarja, če zadaj je mogoče dušna zaobljuba. Pogosto, tudi večkrat sem že delala svetovanja z ljudmi, ki so bili brez denarja ali so imeli težave z denarjem in največkrat smo prišli do srednjega veka in da so takrat na nek način se zaobljubili hoboštvu, se pravi, da so bili duhovniki in so se pač
zaobljubili, da nikdar več ne bodo imeli denarja. Ali pa Nuna se je zaobljubila hoboštvu. In seveda, potem, ker je zaobljuba in lete zaobljube, to so tako kot neke pogodbe na tem energijskem nivoju in te vežejo, dokler tega pač ne zbrišeš. Najprej poglejmo, kako zbrisati to pogodbo. Čisto preprosto, zdravilna molitev dekodiranja, se pravi, če je v skladu, se pravi, vsemogočni Bog, če je v skladu z božanskimi zakoni, naj se sčistijo v vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane s kakršnimi koli pogodbami, ki me zavezujejo k boštvu. Spet vdihnemo skozi nos, izdihnemo skozi usta, no točno v tem pišemo ta novi knjigi, ko imajo čakre žur. In ne vas povabim, še nekaj dni bom spremljala prednaročila, tako da jo lahko dobite na moji spletni strani srečnoživljenje.com, tam dobite prednaročila za knjigo, ko imajo duše žur. No in zdaj, a duše, čakre žur. No in prav ta prva čakra je povezana kot z neko energijsko posodo in ta energijska posoda nosi, ne, to je tako, kot tle noter v medenici, so povezani vsi zapisi glede denarja, kako stojim v svetu in tako naprej, tudi kdo jaz sem. Se pravi, jaz sem vedno brez denarja. Ne? To pomeni, da sebe definiram kot nekoga, ki je zmerom brez denarja. Ali pa po druge strani, jaz imam zmerom denar. Jaz imam res zmerom denar. Zmerom se nekaj zgodi in tudi, lejte, zdaj imamo tole vojna, grožne in tako naprej. 2 leti nazaj je bilo korona in tako naprej. No in pred 2 letoma, ko je bilo res, lejte, moje stranke so se odzivale na poslu, na vse, na stvar v svetu, ker enostavno nisem vam vedela, bomo kar vsi umrli, dobesedno 2 meseca ni bilo nobenih naročil. In normalno, da nisem imela. In a veste, kaj se je zgodil? V istem tednu moj oče pride in reče, letle imaš 2000 evrov za vsak slučaj, če slučajno ne boš imela. In v istem tednu sosed Mirko reče, a pa ti imaš? Je rekel, veš, bova zdajle olje kupila, se reka, nimam. Je rekel, lej, ti posodam in bova zrihtala in mi boš vrnila, ko boš imela. In seveda se sem mu vrnila. Ampak vam povem, v istem tednu, ker imam tako zaupanje, da stvarstvo mi že nekoga pošle, da imam. Vedno se zgodi tako. In tudi zdaj, ko se je ta, ko so grožne vojna, jedrska vojna in tako naprej, pri mnogih ljudeh se je vzbudil ta strah glede pomankanja. Sploh kdor predeluje prvo svetovno vojno ali drugo svetovno vojno, vojna pomeni lakoto, vojna pomeni pomankanje. Je treba iti v trgovino in pokupiti vse, da je nam olačen. Jaz se samo smejim, pa ljube, duše, pa za prežvet bomo imeli. Bomo pa regrat nabirali krompir, bomo že imeli. Bomo pa jedel krompirjevo solato. Za prežvet bomo imeli. Jaz sem res prepričana v to, da za prežvet bomo imeli. No in prav ta zaupanje, ne, to krpa to posodo obilja. Hkrati pa ta posoda obilja, ki jo imamo tukaj na dnu hrbtenice, ki je povezana s temi temeljnimi prepričanji in strahovi glede denarja, je v bistvu takrat, ko imamo ta strah glede pomankanja, če ne bom imela, jeza na vse, ki imajo, denar je slab, kdor ima denar je slab človek in tako naprej. Vsi ti zapisi, ki so povezani s fizičnim preživetjem, vplivajo na to, da je ta posoda tako kot naluknan sod in samo teka ven življenjska energija. In kako boš potem kaj ustvaril v življenju, če ti ves čas oteka tukaj ven energija? In je treba to posodo pač zakrpati, vsako lukenco posebej, kjer oteka energija, zaradi tega, da več življenjska energija ostane, da jo lahko potem posrkamo v možgane, o tem bom drugo video govorila, in da potem v bistvu lahko začnemo kreirati obilje vsega dobrega. No in zdaj, če pogledam prav tole sporočilo, kart prehodu v novo dobo 35, bogastvo.
Bogastvo priteka k meni v slapovih obilja. In če si predstavljate, da dobesedno slap savica teče v vašo denarnico, ampak tako z denarjem, če si boste predstavljali vodo, boste imeli samo poplavo. Verjemite mi. Moč kreacije je neverjetna. Zato si predstavljajte, da denar, kot da imate ocean denarja ali pa obilja, in vi v bistvu imate tukaj nastavljen, da kar teče v vašo denarnico. Stvarnik pomnoži vse v skladu s svojim bogastvom in svojo slavo. In zdaj tukaj bom mečkan obrnila. Ker sem pa jaz stvarnik in ustvarjena po božanski podobi in imam iskro Božjega v sebi, pomeni, jaz, ki sem stvarnik, vse pomnožim v skladu s svojim prepričanjem glede bogastva in glede slave denarja, na konc koncev. In kaj to pomeni? Da jaz kot stvarnica, ker sem ustvarjena po božanski podobi, kreiram v tem svetu točno to, kakršno je moje, se pravi vse, kar je v skladu z mojim prepričanjem o bogastvu. Napolnjena sem z bogastvi neskončnega. Za vse moje potrebe je poskrbljeno sedaj in do konca mojih dni. Denar je božanska snov, ker je vse iz enega duha. Snov in duh sta eno. Denar priteka k meni z veseljem in v neskončnem toku. Bogato sem plačana za svoje delo. Ja, in tudi zdaj naslednja stvar. A znam zaračunati? Jaz sem se pošteno učila tole, a znam zaračunati, veste? Ker meni je bilo tako, pa če razdajaš se, a veste, sej zame že, pa sej bom jaz že razdajanje. Ampak po tem fizičnem preživetju, ne, če sem pa jaz programirana na prostitucijo, se pa samo razdajam, ampak veste, moram tudi zaračunati, ne? Ker ta tok obilja je tako kot osmica, je neskončnost. To pomeni, zaračunam, nekdo meni da, s hvaležnostjo sprejmem. Nekomu jaz dam, s hvaležnostjo plačam in gre cikel obilja. Ampak gre se za energijo, ki jo imam jaz tam zadaj. S hvaležnostjo, ali pa vsakič, ko moram plačati, vzamem denar, pa rečem, joj, jaz upam, da bo zame dovolj. Ne? Nekoč je bila pri meni na svetovanju ena gospa, ki z veseljem plača mečkane račune. Ampak vsakič, ko pa pride do velikih računov, se je pa dogajalo, da kaj bo, če bo zame zmanjkalo. In so prišli do zaključka, da v enem življenju bila beračica pred veliko katedralo in je zmerom zmanjkalo. Jaz si zaobljubila, da bo imela v tem denarju, v tem življenju dovolj denarja in ga ima, ampak druga stvar pa še vedno ima pa zdaj po drugi strani skopuštvo, ker moram držati za svojo vrednost. No in ta svoja vrednost. Pogosto ljudje, ki nimajo zgrajene svoje vrednosti, se pravi spet ta čustvena posoda prazna oziroma naluknjana in imajo občutek, da niso dovolj pametni, lepi, izobraženi, bogati in tako naprej. Pogosto ti ljudje potrebujejo kup denarja, na katerem sedijo, da imajo občutek, da so vredni, da imajo, da tam je neka varnost. In tudi znajo priti na nepošten način do denarja. No, zdaj bom pa še drugo karto prebrala in to je pa obilje. Mislim, da je to karta 26. Obilje, izobilje. Naravnana sem na vibracijo obilja. Izobilje čutim povsod. Meni pripada obilje vsega dobrega. Obilje dobrih odnosov, obilje ljubezni, obilje na finančnem področju, obilje zdravja. Ozdravljena sem. Odprta sem za nove ustvarjalne zamisli, ki bodo človeštvu koristile na številnih področjih. V obilju sem poplačana za svoje delo. Vse, kar potrebujem, z lahkoto prihaja v moje življenje. Naj meni se resno to dogaja. Vse, kar potrebujem, z lahkoto prihaja v moje življenje, ker sem pozdravila ta vidik mene, a ne? Ker ta vidik mene je bil povezan nekoč s strahom glede pomankanja,
Vsakič, ko sem dobila položnico, me je kar stisnilo v želodcu, ker kaj pa, če ne bom imela. Jaz zdaj iščem to karto, da vam jo pokažem. Po drugi strani pa potem, ko sem počistila te moje podzavestne kode, kar se tiče pomankanja, jaz vam povem, da enostavno sem se odločila, da je dovolj tega, da tekam, zato da lahko plačam položnice, da tekam, zato da lahko plačam, pokrijem kartico. Enostavno sem se odločila, da zdaj pa dovolj. Ne znam vam povedati, a veste, ko gledaš z perspektive pomankanja, je to znanstvena fantastika. Ampak, ko pa gledaš z perspektive, da si povezan z neskončnim virom in da je v bistvu tako, kot bi odprl pipco, je pa to čisto enostavno. Res je pa to abstraktna zadeva. Karte ne najdem, gremo pa naprej na Ošotove karte. Dajmo še ene tri karte. Tiste, ki so za vas ta trenutek pomembne, ko gradite svojo vrednost, finančno vrednost in ko mogoče razmišljate, kaj je tisto, kaj bi naredili, da bi v življenje pritekel več denarja. No, da vidimo, kaj vam sporoča stvarstvo, ker to sporočilo, ki ga boste dobili, je absolutno ta pravo. Ključ je v sodelovanju, s čim lahko prispevate svojo idejo, svojim talentom, s tistim, kar delate, znate prispevati k neki celotni sliki, da zacveti. Tukaj je ključ v tem, da boste prišli do denarja in na to zaračunajte svoje storitve. Shizofrenija pa ni to, da morate kaj pozabiti, ampak se prepustiti, ker stvarstvo vas bo ujelo. Stvarstvo se odziva na pesem vaše duše in vi tisto, kar nosite, ne? Se pravi, stvarnik pomnoži vse v skladu z mojim prepričanjem bogatstva. In ko jaz počistim vse kode pomankanja, potem more biti. No in naslednja stvar je doživljanje, pomeni, tukaj ta gospa je povezana z drevesom. Jesen. Jesen je obrodila, je že obarvana. Hkrati je pa zadaj bel plašč in je nedolžnost. In zdaj, kako jaz to karto razumljam? Razumem. Doživljanje pomeni, da vse to, da jaz lahko, recimo, če gledam jesen, lahko gledam čas obilja, ko pobiram sadeže. Lahko pa gledam čas umiranja, ko je megla, ko prihaja zima in potem nov cikel. Odvisno, kako gledam. Se pravi, ta trenutek vi odločate, ali bo v vaši denarnici pomlad ali bo pa zima. Vi odločate. In vem, da mogoče rečete, pa kako, če hodim za mizerni denar vsak dan v službo? Ja, mogoče je pa čas, da nehaš biti tlačan. Mogoče je pa čas, da presežeš suženjske okove. Mogoče si bila pa v enem življenju ali pa bil v enem življenju sužen, pa zdaj se spet greš suženjstvo samo na drug način. Pa je mogoče čas, da rečeš, zdaj pa dovolj, zdaj bom pa začela razmišljati z tega, kaj je moj talent. Pa bom počistila vse kode pomankanja, pa ko bom počistila vse kode pomankanja, pa bom začela živeti skozi svoj talent, verjamem, da me bo moj talent nahranil. Prejšnji dan, ko sem pripravljala pač za ta novo knjigo slike, razlagam ta mali hčerki, sem rekla, kako je to nekaj neverjetnega. Dva talenta imam. En talent je pisanje, se pravi izražanje skozi pisano besedo. In drug talent je slikanje. In v osnovni šoli sem imela dva učitelja, in sicer učitelj likovne vzgoje, ki je tako verjel ta moj talent, in ko sem se opisala na strojno, ker pač nisem druge možnosti imela, ker to je bila najbližja šola, je bil čisto razočaran nad tem, pa ne moreš tja iti. In potem učiteljica slovenščine, ki je prepoznala moj talent, in ravno tako, ne morš iti tja. Zdaj, toliko let kasneje, živim svoj talent. Pišem, slikam in ta moj talent me nahrani. In reče, ta mala hčerka je rekla, ja, ampak ta talent si že začela živeti šele takrat, ko si se odločila, da boš delala stvari za sebe. In to je čista resnica. Ko sem se jaz odločila, da bom začela delati za sebe pred parimi leti, res da je potem takrat razpadel moj zakon, so se stvari začele spreminjati. In sem pol sama pri sebi rekla, no ja,
Vmes sem naredila en mečkano vink, no ja, pa velik, 25 let. In ta vink mi je prinesel otroke. Tako da zdaj, če gledam nazaj, ne, tudi ta uviden v mojem življenju je super, ker na ta način sem prišla do otrok. In res sem hvaležna za to. In poglejte, tudi če zdaj le ta trenutek imate občutek, da ste v življenju naredili en velik, velik ovinek, mogoče je pa prav, da ste ga naredili, da nekaj predelate, da nekaj pridobite, da nekaj se zgodi. In ko bo čas, boste prišli na tisto začrtano prvotno pot in je to to. In ko boste pogledali nazaj, boste rekli, hej, točno tako more biti. Tako da uživajte na tej poti in si rečete večkrat, juhej. Verjemite mi, tudi če ste zdaj ta trenutek v neki ovinkasti soteski, verjemite mi, vsaka soteska se enkrat zaključi in prišel bo čas, ko boste lahko živeli skozi svoj talent. Res sem prepričana. Tako da uživajte in delajte na tem, da lahko vaša duša poleti tukaj na zemlji, ne takrat, ko boste mrtvi. Uživajte in vse dobro vam želim v vašem življenju.